V Romuniji, kjer živi ena največjih populacij rjavih medvedov v Evropi, število bližnjih srečanj med ljudmi in živalmi narašča. Vedno več medvedov se približa naseljem, kjer iščejo odprte smetnjake in hrano, ki jo za seboj pogosto pustijo turisti. Največja težava z medvedi je ta, da jih je zelo veliko. Premalo jih ustrelimo. Pretirano so se razmnožili. Vsako leto povzročijo veliko škodo, ker se tiče živali in koruze. Ogrožajo tudi te pašnike. Zato moramo imeti veliko psov, torej skrb za pse nastane veliko denarja. Zato, da nahranim psa, porabim toliko, kot če bi imel dva prašiča. Ti medvedi nam škodijo in ogrožajo naša življenja. Oblasti sicer ocenjujejo, da v Romuniji v divjini živi okoli 8000 medvedov, mnogi živinorejci vlado zato pozivajo naj odobri odstrel večjega števila živali. Okoljevarstvenike potem med tem nasprotujejo in se zauzemajo za milejše ukrepe, s katerimi bi omejili stik med divjimi živalmi in ljudmi, med katere sodi postavitev ograj. Najbolj učinkovito je, da uporabiš vsaj 4 žice, ki so med seboj oddaljene vsaj 20 cm. To je zelo pomembno. Medved se bo skušal izmuzniti nad ali pod ograjo, če se v njeni bližini nahaja hrana. Toda prebivalci naselij na območju Karpatov so zaradi vedno pogostejših srečanj zaskrbljeni. Med letoma 2016 in 2021 so medvedi po uradnih podatkih ubili 14 ljudi, še 158 posameznikov pa je bilo poškodovanih. Vodje podeželskih skupnosti opozarjajo, da lahko divja žival ostane agresivna, tudi če jo skušajo onesposobiti s pomirjevali. Lani smo poleti imeli le en incident, ko je tuji turist zagledal medvedko z dvema mladičema. Želel se je dotakniti mladiča. To se je zgodilo po noči, ko je turist že nekaj popil. Mislil je, da je mladič podoben plišastemu medvedku. Več romunskih poslancov je zato predlagalo nov zakon, ki bi oblastem omogočal letni odstrel skoraj 500 živali. Skrbi jih namreč, da se bodo medvedi približali tudi bolj urbanim naseljem.